Lep pozdrav, zdaj pa to, kar sem obljubila. Danes sem naredila precej stvari v kriptu, seveda v Xenu, tako da bomo šli kar po vrsti, kako pa kaj. Evo, Crypto Bubbles, tukaj lahko si pogledate, kaj se dogaja na trgu. Mi imamo en teden. Bravo, Hex je majhen splezal, ampak glede na to, kako pa kaj, bomo šli najprej pogledati Hex ceno, pa bom nekaj stvari povedala o cenah. Zdaj recimo, dajte si predstavljati, da greste v trgovino, pa so ene stvari, ne vem, WC papir ali pa karkoli drugega, da je drago, zelo drago. Kaj narediti takrat? Enostavno ne kupiti, počakati, da cena pade. Zdaj, če res nujno rabiš, potem moraš kupiti, ampak v kriptu nič ni nujno, nikoli, nikdar, a ne. Tako da jaz v trgovinah vedno, ker cene gredo gor pa dol, glede na ponudbo in povpraševanje. Če je cena previsoka za trg ne bo kupil in cena bo šla dol. Če podjetje cene ne bo znižalo, bo propadlo. To je to. In pride drugo podjetje. Tako da ni panike. In zdaj, ko prihaja kriza, pred krizo so cene vedno zelo visoke, a ne. In zdaj, prihaja kriza, je že dejansko zelo velika, ampak cene bodo šle pa zdaj kmalu v kratkem dol. Takrat se kupijo stvari. Je pa pri robi problem, recimo tehnična in kaj takega, roba, karkoli, v bistvu boste kupili v krizi, kar je, da rabite za dolgi rok, verjetno ne bo zdržalo, ker je delano izjemno slabih materialov. Jaz, zato da šparajo, ne, da ni toliko drago vse skupaj, ker materiali so grozno dragi v krizi. Jaz recimo opažam od palčk za ušesa pucati do ščetk za zobe in to, da je vse padla kvaliteta in to tem največjim, najboljšim več kot za 50%. Zakaj? Ker šparajo na materialu, a ne. Drugače bi bile cene še bistveno večje. Tako da splača se kupovati takrat, ko gre cena dol, in v kriptu, če gledamo za prodajo in tudi na splošno, se prodaja takrat, ko gredo cene gor, a ne. Takrat se prodaja. Pa približno oceniš, ampak približno oceniš, kdaj bi lahko vstopil, pa izstopil samo, če imaš dovolj znanja in izkušenj. Do tam pa rabiš kar nekaj kilometrine in tudi seveda izgubiš lahko vmes. Tako da ne se bati v bistvu izgube, pojdite, če hočete iti v kripto, se učiti, nekaj investirati za prihodnost, pojdite v kripto brez panike. Zaradi tega vlagajte samo tisti denar, ki ga res lahko pogrešate, tudi če ga izgubite. Drugače imate tragedijo. In je škoda za to. Okej, poglejmo Hex ceno. Glejte, Hex, kakor sem rekla, je padel, zelo je padel. Zdaj, Hexu niha cena, grozno. In to je najbolj priročno za traderje, prekupčevalce. In tiste velike, ogromne. Oni bojo začeli kupovati tukaj, oziroma Hexu bo cena padla še dosti nižje. Gre proti ničli. Če gremo gledat, saj bo šel gor, a ne, ampak Hex bo ful padel, zaradi tega, ker ima majhen market cap in ker ima majhen, v bistvu zelo majhno likvidnost. In to je problem te velike denarnice, official denarnice, ki ima 90% drži noter Hexa. In to je Richard Heart. Njemu pa ne gre zaupati, toliko da opozorim. Glejte, Hex je, v bistvu gre na toliko nizko raven, kakor je bil čisto na začetku, ko so ga lansirali, ko ga je Richard Heart lansiral. Gre čisto na začetku, on ga res poceni dobil, vidim, da je bil res poceni, 0,301. In zdaj imamo 0,207. On bo šel še pod to.
lahko, da bo šel tudi še pod tisto ceno, ko je bil na začetku lansiran, ker mu je bila določena ne tržna cena, ampak Richard Hart je določil pač pool, ceno, prvi je prodal verjetno in tako se je cena vzpostavila. Ki pa je bila po mojem mišljenju, kakor zdaj kripto poznam, toliko časa previsoka. Zato bo šel zdaj HEX dol. Zdaj HEX ne bi zrastel samo v primeru, da grejo ljudje ven iz HEX-a in ga zelo zapuščajo. To je zelo velik problem HEX-a in mene srce boli, ker sem dosti vložila v njega. Boli me tudi to, da dolgoročno ne veš, kakšen bo fi in fi ti lahko požre komplet zaslužek. Zato, ker je HEX programiran narobe. Ravno nasprotno je sprogramiran Xen. O tem bom danes govorila, ker imam zelo pozitivne izkušnje. Danes sem v bistvu Xen, zdaj lahko pogledamo, zdaj pri Xenu ne smete toliko gledati na ceno, ker Xen ima drugo vrednost. Najbolj že jaz sebe dam kar dol z monitorja, takole. Xen ima več kot 1 milijon uporabnikov, in je uporaben v bistvu na vseh mrežah, razen tistih, ki so premajhne za njega, ki jih sesuje. In na njemu se delajo projekti, ki so, ko bi rekla, na primer DB-Xen, s katerim jaz delam, in mi vsak teden prinese nekaj. Sicer na začetku mi nosi tam $50–60 tedensko, zdaj mi nosi tam nekaj dolarjev tedensko. Zakaj? Zaradi tega, ker ni toliko transakcij zdaj bilo, ker so bili previsoki GVI na Ethereum mreži. Xen kripto, takole, dajmo pogledati njegov chart. Tam, a vidite, zelo stabilna cena, zelo, tukaj nekje se je na trgu stabilizirala, malo je šel pol gor, tako kot Bitcoin in vse ostalo, ko gre gor in potem spet se stabilizira, ne. Tako da jaz pri Xenu do zdaj nisem imela izgube, razen če sem dala zelo na kratek čas mintati zaradi poskusov, ampak to zdaj držim dolgoročno in sem dala tudi stakati in to bo čez 1000 dni, toliko, kolikor sem dala stakati, bo plus, ne. Tako da pri Xenu ne moreš izgubiti, dejansko ne izgubiš. Jaz sem do zdaj imela samo dobiček. Zdaj jaz Xen držim tistega, kar sem ga dala na krajši rok, Xen držim likviden na denarnici, na Ledgerju, zaradi tega, da lahko vložim, če je treba v kakšen projekt, ker nikoli ne veš, kaj bo, ne. In tisto, kar me zanima, vložim, tisto, kar me ne zanima, pa ne. Všeč mi je, da je zelo, da je res tako pošteno povejo, ne. Res pošteno, kako pa kaj, ne. In se lahko zaneseš pač na te ljudi, da ne bodo povedali drugače, kot je narejena koda. Kaj lahko tudi pogledaš, ki je odprta. Dobro, zdaj tole je official spletna stran to je naredil Jack Levin, a ne. Samo malo, tu so zdaj na push-chain sem šla, ampak okej. Tudi push-chain so dali gor. Ta je ta glavna, tukaj dobiš v bistvu samo, zdaj ta trenutek se Xen ne splača toliko kupovati, ampak bolj mintati se bolj splača, ne. Tako da to počnite, če že počnete, a ne. Zdaj tole je kitajska spletna stran. Tukajle lahko, pač tukaj imate precej podatkov in tale miner sem šla poizkusiti, sem dala takole 10 VMU-jev, to pomeni 10 denarnic, na 60 dni ali koliko sem dala, tako da sem preizkusila, potrdiš in dejansko dela, no. Dela, tukajle spodaj levo se pokaže
kdaj imaš za klajmat, koliko za klajmat in klajmaš. Edino, kar mi ni delalo tisto, da bi klajmala, oziroma klajmala, in pa hkrati naredila še 10 VMO-jev, tisto pa ni delalo, no. Toliko, pač, da vam povem. Je pa fino tole pač preskusiti mogoče na kakšni drugi mreži. Oni podpirajo Binance pa Polygon, da ne izgubite preveč denarja, da se naučite, a ne. Pejte Polygon je kar drag ratov, zelo zasedena mreža, mogoče greste na Binance, no, probat, dela isto. Samo toliko, da se naučite, a ne. Tako da tole mi je delovalo, sem dobila precej, no, Xena, kljub temu, da je samo na 60 dni, mi pa tako rekla, ne, kratkoročno dajte 90 plus, no, 90 dni plus. Pa glejte, da boste potem, da bo prišlo na, zračunajte na soboto ali pa nedeljo, za klajmat, 24 ur imate časa, potem izgubljate. In če ne boste klajmali pravočasno, v enem tednu izgubite vse. Tako da, to je, Xen deluje na proof of participation. To pomeni, da moraš dokazati, da si sodeloval v projektu, da lahko mintaš ta brezplačen kovanec, ki je narejen kot Bitcoin, in samo tako lahko dokažeš, da ga pol klajmaš, ko pride čas, a ne. To je proof of participation. Dobro. Xen Crypto, mint, Xel plus Xen, tole ne vem, točno je zdajle 14 Gwei. Gwei je zdaj padel, zdaj se kar splača, no, čeprav Gwei bo še padel. Ko bo kriza orang pritisnila, bojo te stvari res poceni. Tako da jaz naredim kakšne 2 denarnice, 1, 2, kadar takole pade Gwei, drugače ne delam, škoda se mi zdi denarja in čakamo, v bistvu. Res je, da bolj ko čakaš, pač manj je, ampak ni toliko manj, da se to ne bi čez 1 leto, 2, 3 ali pa 10, 15 let res poznali. Tako mi smo zdaj dejansko čist na začetku, a ne. Zdaj ta Xen Crypto, enkrat vam bom res ta ves sistem razložila, zelo se razvija, in stejka se lahko, in kuri se lahko, in tako naprej. V bistvu, zdaj tukaj vidite stakes, burns, se pravi kurjenja, in penalties. Penalties v bistvu pomeni, tokle je bilo kazni, to pomeni, da ljudje toliko Xena niso šli klajmat in so ga izgubili, a ne. Tokle so izgubili in to je $695,600. A ni škoda? A ni škoda? A res škoda? Pozabiš karkoli. Moraš biti pa res zorganiziran. To te uči, Xen te res uči v bistvu biti zelo zorganiziran in da enostavno se brigaš za svoje finance. Ne pozabiti na DBXen, nekdo mi je napisal, jaz res nisem videla tistega, tako da, glejte, dajte mi raje pisati na medialearn@gmail.com. medialearn, medialearn, se pravi številka 1, @gmail.com. Dajte mi raje na mail pisati, lahko mi tudi, ne vem, zakaj mi od koga ne pošlje, pa gledam tudi spam, ampak mi Twitter, kakšnega spregledam, no. Nekdo je rekel, da ne zna sem noter priti. Stvar je v bistvu zelo preprosta. Greste na tole, saj bom dala linke spodaj, greste na tole dbxen.org. Morate imeti pa, glejte, MetaMask, najprej mora biti na ta pravem omrežju. Čakajte, bom sebe dala dol. Najprej morate imeti MetaMask, definitivno, zdaj, če recimo na Pulse-chainu, boste takole imeli, a ne. Ali pa se sploh ne odpre. Če nimate MetaMaska, pa dajmo lock, evo.
takole lahko, pa probajmo. Se ne bo včasih se ne odpre, a ne. Zakaj? Zaradi tega, ker nimate odprtega MetaMaska. Čim pridete na ta app, se bo odprl MetaMask oziroma lahko tudi ta Rebi uporabite. Rebi, a ne. Ali pa, da povežete s katerokoli drugo denarnico, ne, ke imate tukaj Connect, in povežete z drugo denarnico. Zdaj, to je treba pač malo znati. Če ne znate, me najamete in vas naučim. Gremo step by step skozi. Ker jaz verjamem, da je za začetnike malo premalo pač na teh videih, sploh če niste vešči računalnika, pač najamete me, gremo počasi, step by step, v bistvu, kakor vam paše, oziroma pač, da vas naučim še vse ostalo, pa bo šlo, a ne. Ampak takrat gremo res počasi, a ne. Se pravi, tole odklenemo MetaMask in rečemo recimo na tale account, morate pogledati, pač mora biti Ethereum, ke pushchaina DBXN ne podpira. Pushchaina ne. Greste na ta pravo mrežo, Ethereum mrežo, in hočete account ena, a ne, pač, ali pa katerikoli drugega, recimo jaz imam Ledgerje in pol mi piše tule Ledger 1 do ne vem koliko, izberem tisti Ledger, na katerem sem delala to, kar sem delala. To si je treba vse zapisati pa zapomniti. Jaz imam v Excelu, imam ne vem koliko razpredelnic v Excelu noter narejenih, in imam vse zapisano, čisto vse, pogodbe imam noter, datume, kaj sem delala, linke do teh aplikacij, ke drugače to pozabiš in ne moreš tega, a ne, spremljati. In potem tukaj pač lahko on takoj vidi, ali imate kaj Xena ali ne, potem ga lahko obrnete tukaj, WMU-je, batchminte, poglejte pač moj prejšnji video o DBXN-u. In potrdite, naredite in potem čez čas, čez en teden ali pač čez nekaj dni se tukaj vam začne poznati fee za Ethereum, potegnete dol, in pa tudi tole koliko ste dobili DBXN-ov. In te DBXN-e tukaj kar pustite, nič jih ne claimate, zaradi tega, ker se avtomatsko stejkajo, a ne. Ker čim boste jih dol potegnili, je konec. Boste to uničili, pol tudi tukaj rewardov ne boste več dobivali. Škoda je. Pustite DBXN gor. Forever, a ne. In meni tukaj dol pride od 50, $60, zdaj ta teden je bilo ene $6-7, to je zato, ker so ljudje toliko malo tradali, a ne. Več kot tradajo, več kot delajo s Xenom, večji reward, večja nagrada je tukaj, a ne. In tako da DBXN se dejansko splača. Če pa ne znate tega, je druga varianta, da ga greste preko OneInch kar kupiti. DBXN, zdajle je padla cena, DBXN-u je kar precej padla cena. Da vidimo, če ga DBXN, evo ga, DXN, to je ta prav. DBXN, $5, bil je že $70 eden, a ne, in je padla. Zdaj recimo $5 je ful cheap, ne. Glejte, takole kar fajn pade dol, dajmo pogledati. Vidite, cena mu je fejst padla, pa recimo ga kupite nekaj. In kaj naredite? Greste sem gor na tole aplikacijo in tale gumb če ga imate na Ledgerju, stisnete tale gumb, stake, ne, pa ga date stejkat v bistvu. Zdaj jaz mislim, da tukaj rewardov ne boste dobivali, ampak boste DXN-je dobivali, DBXN-e boste dobili, a ne. Ker tukaj tole se najbolj splača, se pravi, če skurite Xen, potem dobite in Ethereum in DBXN, oboje se tukaj nalaga, a ne, oboje. Če ga kupite pa malo manj, a ne, dobi se samo DBXN. Kdor bi to rad, enostavno me pocukajte za rokav in vam, saj imate v opisu spodaj, imate
Sociale, a ne, pač najboljše medialearn@gmail.com, a ne. To je najboljše. Dobro. Nič, to je v bistvu zaenkrat vse. Stvari grejo dosti dobro, pač na neke stvari žal ne moremo vplivati. Trg je tak, kakršen je, stvari se dogajajo, kot se dogajajo. Treba se je samo prilagoditi, znati delati, imeti izkušnje in to je to. Tako da vso srečo, lep vikend želim, pa upam, da so bile koristne informacije. Lajkajte, všečkajte, napišite kaj spodaj, zato ker to pomaga, da več ljudi potem ta video vidi, pa pomaga tudi meni, da snemam še naprej, da imam voljo to delati, a ne, za pač širšo javnost. Hvala lepa, pa želim en krasen dan.